그래도 봐. 싸워서 싸워서 Мой дедок, я в немецкой войске, но в секунде был ранен, и потом я был больницей. И тогда я был погрешен, и отче своего отчета никогда не познал, никогда не видел. Отче я первую фотографию от него добил 2 года перед смертью, и я развил, как видел своего отчета. Адита, вы легко еще с моим? Ja, fino. To vam dam, čestitam pa sa društvo. Ja. Dobar stan. Hvala, hvala za Rabinski za potvrditev našega dela. Evo, pravo mi je... Gospa Boljčević, ki se iz meni ne rekla da gre sem, potem pa sem prišel k vam. Ja. Evo. No, tako da, fino. Hvala lepa. S čim se ukvarjamo? Ne, fino. Dela uspeha. Ko boste prebrali, lahko to preverite. Bom z veseljem odročito podelil z našimi člani. Ja, zgodovina, nisem napisal. Nima tako, da zdaj bom se učil. Evo, fino. Najljepša hvala, jaz še vam... Ja, barona, jako vam projena. Daj prišel, ko bom prišel pod nazaj. Gracias.
lep dober dan nagrado Muretince. Zdaj ste videli skupino Turdion iz Zavoda Dornava, oni so naši člani društva in z njimi vedno in povsod sodelujemo. Zdaj, dovolite, da se vam predstavim. Ja ali ne? Ja. Dobro. Dobro poslušajte, ker tak vem, da si ne bote zapomnili, kdo pa kaj sem. Sem baron Jakob Brojner Markovski, sin plemenitega Filipa Brojnerja, viteza in regenta spodnje avstrijske vlade njegove žene Uršule, žene pokojnega Krištofa Brojnerja, sedaj žene Andreja Runštajna. To pa še ni vse. Sem lastnik vasi svetega Marka, posestva pred Šturmovci, dvorca pred Ptujem. Sem lastnik najboljših goric, v Haloza, prirode in vse tja do Ljutomera. In moja graščina šteje 4250 duš. Moji podložniki me imajo zelo radi, se kar nekajkrat na leto priredim takšne in podobne zabave. Prirejamo tudi otroške delavnice. No, kot 12. princ Ptujskega karnevala sem takrat mi je gospa Marija Masen Hernja poiskala to zgodovinsko osebo in so občina Markovci, tako da to, kaj sem povedal, to je, ta gospod je res živel v Markovci. No, naše društvo je pred enim letom pa pol vzelo v zakup od križniškega reda ta dvorec ali pa ta grad Muretince. Grad ima novo streho, nove okna, ampak bil pa je zarašen z travo in pa grmičevje. Našemu društvu je nekaj uspelo, nekaj boste videli, kaj nam je uspelo v tem letu pa pol. Drugače, ukvarjamo se z otroškimi delavnicami in sedaj smo animirali nekje 7000 otrok. Pomeni, da smo imeli nekaj preko 20 osnovnih šol. Delavnice izvedemo tako, da pridemo na šolo ali pa šola pride sem na grad zdaj po novem in jih animiramo celi dan. Pomeni, celi šolski dan naredimo delavnice, 13 do 15 delavnic. Nekaj od teh delavnic bomo vam danes predstavili. Drugače pa imamo gospoda mojstra Janeza iz Blejskega gradu, ki je tudi naš član in stalni spremljevalec. Mogoče bo tudi on kaj povedal, ker jaz sem tak polovico pozabil, da povedate. Vaša gnada, hvala za besedo. Spoštovani gmajem folk, veliko veseljeno čast meni je, da vam lahko ne par besedi dol položim. Prvo, kar je, bi vas prav lepo pozdravil. Povedal bi vam, da se trudimo in vzbujamo nekako pozornost na ta način, da prirejemo razne delavnice, razne obiske in take stvari. Seveda je pa, kot je Grof že povedal, da dejansko graščina nima duše. In tisto dušo jim skušamo mi vrniti nazaj z popolnitvijo prostorov, s popolnitvijo dejavnosti in upamo, da nam to počasi tudi uspeva. Položil bi vam pa na srce to, če imate slučajno doma kakšno tako stvar, kakor vam dela na potje, ali pa ne veste, kam bi z njo, prineste jo sem na Muretince, jo bomo že umestili. Grad je še prazen, veliko stvari še manjka in seveda trudimo se, da mu damo in materialno in seveda tudi dušo samemu gradu. Povedal bi vam še to. Praktično je delavnica vsaka za sebe ima svoj pomen. Imamo različne delavnice, kot so... Aj, naštevam. Ne, jih kar sami ugotavljate, ko boste prišli skozi te delavnice, boste videli, kaj vse se v teh naših prostorih dogaja. Res, da vas je mečken danes več, da boste malo težje si vse ogledali, ampak ni treba, da ste danes prvič, zadnjič pa nikoli več tlele. Dobrodošli večkrat in vsakič boste nekaj novega sprijeli. Povedal bi vam še to. Za dobrodošljico smo vam pripravili kruh in sol. To smo pa naredili za nalašč, zaradi tega, da te bolj žejni. Ja. Da boste lahko potem v našem šanku, ki ga imamo tlele, ki je zraven, okušili tudi pristno kapljico. Povedal bi vam pa še to, da nas čaka danes še trgatev, kajti tukaj ta muretinška trta bo dala že prve sadove, lanskoletnega je pa tudi že, a ne? Ja, smo ga že sprobali in moram vam povedati, da je bil kar v redu, a ne? Ja, je bil kar odličen, tega ga nismo dali v široko porabo. Ampak obljubljamo pa,
da naslednje leto bomo pa tudi iz tega grozdja vas pogostili in pa tudi počastili kakšno majhno čašico vina. Kaj bi vam še rad povedal? Povedal bi vam to, da se trudimo in da uživamo v tem našem delu in seveda z vašo spodbudo in pa z vašo pomočjo nam bo tudi še ta zadeva bolje uspevala. To se pravi, vrata so vedno odprta, dobrodošli in seveda uživajte v današnji prireditvi, katero smo pripravili in pa naredili vam v čast, nam pa v veselje. Imamo eno PowerPoint predstavitev in taki filmček od grada in pa od samega križniškega reda. Zdaj vsi ne morete enkrat noter, tako da bomo po par skupinah šli noter, si pogledali, potem pa lahko grete na predstavitev delavnic. Danes imamo za najmanjše pravličarstvo, tam pa jih jaz naštel. Danes smo predstavili mojstra Janeza z tiskarstvom in pa kaligrafinjo Mari, njegovo soprogo. Potem imamo tam viteško sobo, vam predstavimo, kjer predstavljamo vazarstvo. Pri inčevi sobi predstavljamo, imamo ta predstavitev gradu, PowerPoint predstavitev. Potem imamo zunaj izdelavo papirja, izdelavo mila, imamo lokostrelstvo. Golaž se kuha. Golaž se kuha in pa šank je, v katerem lahko kaj tudi kupirate. Tak da, lep dan z nami in pa zdaj kar prva skupinica lahko gre malo do nas. Jaz bi rekel še tako, če ga bomo kaj polomil, nam lahko povejte, da to popravimo. Če smo pa kaj dobrega naredili, pa drugem lahko povejte, ni mi vemo, da dobro delamo. Pa še to, jaz vem, da marsikdo od vas več od grešine ve, kot pa mi. Zato smo dobrodošli, da nam poveste, kaj še tako zanimivost, skrivnost in pa seveda aktualnosti tega gradu. Ker grad ni tako mlad, vi ste pa tudi že izkušeni in marsikakšno zanimivost iz tega gradu veste. Želja pa je, da vse te stvari damo na življenje. Tako. Zdaj pa kar se razdelite v skupinah 10, 12 pa v prostore in bomo pač to na kratko pogledali. Ostali pa seveda takoj za šank, a ne, zdaj še ni vrste, tako da... Ja. Besedo, mogoče? Pozdravljeni. Ja, seveda, seveda, ja, ja. Ja. A tako. Ampak ti daš sad tudi mali sam, lijepe. Evo druga žerunda. Ne, da ti Janez se cep zavipo. Janez? Ti ja si jamu zavipalo. Dobro, gleda, to zdaj tam, da sopraš, ne, samo hodi se, vidim. Ja. Nič ne vidi, kaj noti mešaš. Ne, ne. Ne, samo hodi se. Dobre, ja. Ostaj bojo. Pozdravljeni, gospod Grof Maximilian Gregorič.
Barcelona, nego Real Madrid. Barcelona je jako brojna gorkarska. Ovo za polovilom u toj grad. Zdaj pa takole, vaša gnada, zdaj imate eno lepo priložnost, da najdete enega sponzorja in da licitirate tale žebel. Ali bo dobro? Tako, spoštovano občinstvo, meni je veliko veselje in čast, da ta prostor, kateri je tako lepo opremljen, uštiman in zrihtan, in pa da manjka ena taka posvečena stvar. Ker sem pa ljubitelj starin, sem na Bovšemu trgu najdu pač takega lepo, lepo silhueto tega, da mu narečemo direktorju. Ne? Ampak imam pa tudi dobrega prijatelja Tišnarja, kateri sem ga sem zaprosil. Janezu Golcu sem pa pljunil koncem ga oreha in sem nesel domov in mi je naredil takle lep križ. In sedaj bomo ta križ umestil, povedal bi pa še to, da imamo v Zabreznici zelo dobrega duhovnika, da je to posvečen križ. Če ne verjamete, pogledajte na YouTube filmček gor in boste videli, kako je ta križ posvečen. Bo se zbrali na tem mestu, da blagoslovimo križe. V imenu očeta in sina in svetega duha. Mir tej hiši in vsem, ki v njej prebivajo in vanjo prihajajo. Za vse, ki se bodo ob tem križu, ob teh križih zaustavljali, za vse, ki bodo iskali tolažbo, ki bodo iskali pomoč, ki bodo želeli dušno in telesno zdravje, zmolimo Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dužnikom, in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Apostol Pavel nam po 2000 letih polaga na srce besedo navdihnjeno od zgoraj. V pismu Kološanom pravi, oblecite si, kakor izvoljenci Božji, sveti in ljubljeni, prisrčno usmiljenje, dobrotljivost, ponižnost, milobo, potrpežljivost. Prenašajte drug drugega in si odpuščajte, če ima kdo na kom kaj grajati, kakor je Gospod vam odpustil, tako tudi vi. Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih, kateremu ste bili poklicani v enem telesu, in hvaležni bodite. Beseda Kristusova naj v obilju prebiva med vami. Vsej modrosti pa drug drugega poučujte in opominjajte, in s psalmi, hvalnicami in duhovnimi pesmimi hvaležno prepevajte Bogu v svojih srcih. In vse, kar delate, v besedi ali v dejanju, vse storite v imenu Gospoda Jezusa Kristusa in po njem se zahvaljujte Bogu Očetu. To je Božja beseda. Bogu hvala. In sedaj še sledi blagoslovna molitev za te križe, ki so umetelno narejeni, lepo umeščeni, prepričan sem, da bodo tudi lepo umeščeni tja, kamor bodo spadali oziroma se bodo ljudje lahko ob njih ustavljali.
Molimo, nebeški Oče, tvoj sin je trpel na križu in svojo smrtjo spravil človeško družino s teboj. Pomagaj vsem tistim, ki bodo pogledu na ta križ. Vdano jemali nase križe vsakdanjega življenja, hodili po poti Evangelija, odpuščali drug drugemu, da bodo nekoč varno prišli v nebeško slavo po Kristusu, našem Gospodu. Gospod z vama. Blagoslovi vaju vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Križi so blagoslovljeni, bodita blagoslovljena tudi vidva v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zdaj bi pa to vam izročil, vaša gnada, in da bo čast še večja, da vam princ pokaže prostor, ki je nekaj zadeva zapečena. Imaš spet nove tapete, ker ima same priznanje pa diplome. Ja. Tako kot kar prva zgor, ne? Imate same lepe tapete. Ja, samo to so večino spečevalo. Imate kakšno tiskarsko spečevalo? Aha, bravo, bravo. Oj, benti, dobro je, prava stvar. Lako ven nas je zloba, dobro ne? Spoštovani prijatelj, veliko vesele manj je, da vam lahko v mojem obisku izročim eno takle listino našega prijatelja, Primoža Trubarja, kateri nas je učil slovenskega jezika. In takle list ročno izdelnega papirja, katerega sem sam lastno ročno naredil, ne? In nosi tudi moj pečat, suhi, da boste imel za lep spomin. Kar pa da niš. Tako, izvolijo to listino. Tako. Veliko veselje manj je, da sem videl tudi pečat Muratincev, kateri mi bo tudi praktično Najlepša, hvala. Tukaj imamo pa še eno listino, katera je zapečatena in ker sem je prašal zaradi pečata, ga ne bomo uničili, ker to je Prešernov pečat, bomo raj tole odtrgali ta papir preč, da boste videli, ne, da je to praktična takale listina. Vidite. To je trgatev potomk, katero vršimo. Ne. In to imamo tako, vidite, Timovca, Jožica Dušan, Majna je dobila to, tako listino.
To vam pa tudi podarjam, da boste vedeli, kako se bo, kako so, v naslednji priložnosti bom pa še vsem pomenili nekaj takih pečatov z vašim pečatom. Hvala lepo, hvala lepo. Ne, ti je zdaj bio šrauf noter. Ja, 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 ja. To evo, ker sem že vidim, zelo malo novega, narete, pač, aha, aha. Da je to malo zvito. Ja, ja, ker to sem delal v šrauf, toliko sem stisnil, lepo sem tako tisnil. In to glede tele, ki je zdaj spodaj, da guma, potem se pa to mehno navlaži papir. In se potem to stisne in je veti... Zdaj imam tu lesene podstavek, ne? Ja. Kde je podstavek, te pa pot je dalje naprej. Ne? Da, da, tudi da, imam dopolnilno dejavnost v varstvu. Aha, ne? Bravo. To aha. So rusine biče. Aha, aha. Da je tradicija naša že sta. Dobrica, izvolite. Hvala lepa. Samo prehitro sem vam obljubo, ne? Najraše vam naj bi dal to ni lepo, ker ni original. Nič kudga. Ker ni original plastiko na valo. Ja, ja, ja. No, ja, to je dobro, za pokanje pač mora biti. Ker zato je zdaj, za pokanje ja. Boljša, ki je po ceni za stoj plastiko, tako, te odbolj, ne? Ja, ja. Je pač pa rafija, ne? Tako, tako, ker ja. Ker je bila rafija, zdaj pa je rafija tudi... Malo dražji, ja. Jo. Ja, le, prvo zahvalim za tole. Ja, le, sprobat, sprobat, kak poče? Ja, ja, to pa še ne znam zdaj. Joža bo poče. Joža poče. Ne, ne bom. Zdaj, joža. Dobre. Nekaj je že bilo. Nekaj je bilo. Dobro bomo efekt zrano posmele. Ja. Moja mati je, moje vnukice povrlo ja. Samo zdaj peča stup. Toti je 7x3. Ja. Toti pa je no, angelski, ker je gor angel, ne pa je Jezus. Ne? Ja. No in zdaj pa sem jaz, to sosed je to za svobodo ubija pri menihi v tom dolje srceno. Ja. To je delo tudi žgana pijače pa... V Olimijo. No, sve vseeno. In je on to prinesel, pa je domov začel... A pa pleter je? Pleter. Ne, sve, najmo za nekaj, no, božek, ne vem, no. In je on te jagode doma sadijo. Aha, aha. In si jaz to iskal pri vrtnarih, kako bi rekla to tako moje, vrtnarije pa to, ne? Ja, ja. Če bi tu kataloge nigi nojte, ne? Uh-huh. Te pa je, jaz sem, zdaj je bilo 10 let aprilja, sem, te se sin žena, sem kupil 3 rožne venca, a moja soproga pa rekla, veni ga namakljati. In sem dio rožni venac namakljati, v to stekljeno posodo, ne, ja. Tista malo vode, in mi začela rožni venac sklite, ne. Uh-huh. To so tako stvari, ki neki reče, ki ne verijo, ne. Ja, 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 ja. In zdaj sklile so, ovaj del, da je kojih nego. Te sem ga razrezal, ne, in vidite ta svetinica tu notre, ja, ja. Ki je oksidirano, ki je bila voda. Aha, ja, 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 ja. No, in oba sem sodal, pa sem izrasli, ne. Ki so zrasli, tu pa je to zdaj, ne, vidite. Aha. Ne, je pa zanimivo, to tudi je podarjen, če kako punca če imeti pehico tujih jagod, ne? Ja, ja. Ker zdaj, če vidite dobro, ker je na slame iz rose. Zdaj pa slamo potegneš vun, pa že ljukijo. Pa je ljukica. Ne? Pa zdaj skokim ši, evo, skokim šino malo popraviš, ja, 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 te pa na, na flaks, pa lahko malo 3, pa 2 obrata. Ptujskega karnavala, ne prvega ptujskega, pa prvega plinca ptujskega karnavala, pa tako. Pozdravljeni med nami, gospod Gašper. Začeli bomo s trgatvijo in naravno. Evo Jože, imaš čas, ko boš prva, prvi groz, kot prvi princ, tu se je u karnavala, prvi groz. Evo, pogledaj, bude tamo sve spred naprave škarje, ne, ne pa tako, ne, lepo manj konca. Evo, gledaj, kad ti odberem škarje, dobiš čas, kad ti podarim škarje. Ja, veš kako je, brez k na ok se tjet ne gre, ne moreš, ne? Izberi najboljši groz. Moj se rejene zvim pa lahko kar se sranjem stopite, bo še da vi kak ga naprezali, vam pa podarim ška, moč. Vi ste boj... Ja,
Ne pita pa. Si mislim je to to. Kar po vrst. Kar, kar, ja. Evo. Kaj knilo stran. Zdaj pa kar vsi zraven trgat. Vsi ostale. Zdaj pa prijetno. Ja, da je ono. Kaj bo Šana štancala? Štancala? Vse grozde treba pobrati. Vse kumice. Vse to grozde, vse prinese. No, ki je tuk napadlo. Ker iz jagodce bo grozde dela, ne iz... Ti si večji kot jaz. Jaz sem na eni višini, ti pa naprej. Kaj zdaj si se pa že skoraj zaslužiš, prica. Ni še sprešal mi. Ne, sad še bom poškal. Iko! Gdje daj? Ja, verujem. Zdaj, ja si zdaj ti vrkali. Ne treba vse, pa mora, ali mora, ker je spadlo dole. Ne bo te ptiče. Dobro tek. Držala naš pav. Prosi. Brez... Ja, pomo, tako ja, ja, brez, samo tako. Ja, kako je več. Samo res pazljivo, da nam imeli dolje ogromno, no? Ti so vse pobrati, prosim, kaj dolje. Neče imate vele, če ti pite, ker se ti mogo tako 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 eno puto še imamo tam. Ne rabi. Klopcom. Ali še lepo te prosim, nisi pa pomaš, nekaj te prosim, kaj prej. Ali ti mi je ostal v rokavo, ali? Pa kaj pa ni še bubo? Ali kakaj so včeraj jele? Da vluf pa jaz ne moram. Ja, gordi. Joj, Nika, oprosti. Ja, prosim, Marjan. Čuj, kaj sem ti lepo, ra? Pa vi ta mena do forbali, gdje se li? Je lega, pa kaj sem jaz tam, gdje sem rekel? Ja, sada odrežem, pozdravimo se sreču. Ali pa se srečaš? Thank you.
Vse pa lepo, ne? Jo. Rabiš nože. Nagrade
kako on je na vašem grade, ne? Vidio sam na vašem grade. Sad sam vam, ti nas htjeli dati kvantičku pisanju.